Komaj čakam, da se kaj zgodi, da boš padla na realna tla, da boš videla, kakšen v resnici je Los Angeles. Pa sem samo na. Ok, Janez, pet malo ven na zrak, pa ko si najdeš pomoč, prid nazaj. Cimra je pred kratkim odselila vse njene stvari. Mi pustila tole. Tako da zdaj imam feeling, da obstajam v takem zelo sterilnem okolju. Nič ne de, prenesla sem životinsko carstvo sabo, tako da zeleno. Ahoj, živjo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu, to se ful sliš fake, ne morem tako začeti videa. Kje si? Pogrešala sem te, ne vem. To je moj drugi video na tem slovenskem kanalu, prvega sem objavila pred nekaj dnevi, lahko ga pogledaš kle, v njem sem se predstavila in razložila, zakaj sem se odločila za slovenski kanal in kaj bo na tem kanalu, tako da če še nisi se pa moram tudi na to paziti v slovenščini. Če niste še gledali mojega prejšnjega videa, petega pogledati, pa pol pridite nazaj. Ok, cool. V glavnem v tem videu bom govorila o eni najbolj kontroverzni temi mojega celotnega obstoja. Jaz si nisem mislila, da bo to taka kaotična tema za toliko enih ljudi in to je, zakaj živim v Los Angelesu. Če me ne poznate, jaz sem leto 2015 preselila se sam prvič, sem doštudirala. Potem sem vložila za delovno vizo in jo dobila tik pred korono. To je bilo ful fajn, ker te vize niso zastonj. In ja, v bistvu nisem mogla nekaj dosti izkoristiti, sem se preselila nazaj domov, da našparam denar, pa da v bistvu malo si uredim življenje po koroni, pa da se malo sredotočam na sebe, na svoje mentalno zdravje. Zdaj, če imam jaz kakšne koščke, kvinoje med zubmi, prosim, ignorirajte jih, pozabila sem se pogledati v ogledalo, pa glih, ker sem jedla kosilo, tako da, lej, tako je to. In potem sem v bistvu lani polet začela delati na novi delovni vizi, ker je to kar dolgotrajen proces, traja nekje 6 mesecev, da se naredi primer in potem se pošle na ambasado oziroma na imigracijo in potem oni odločijo, dobiš vizo ali ne. In sem jo dobila januarja in sem prišla sem nazaj. Tako da v bistvu sem živela zadnjih 8 let tukaj vsega skupene 4 polna leta. V bistvu sem več ali manj skos, od leta 2017 sem več ali manj skos skakala iz enega kontinenta na drugega. Odzivi so mešani, ko ljudje zvejo na internetu ali pa osebno, da pač živim tukaj. Ali so vprašanja, o moj bog, zakaj? So pa tudi, ej, a mi lahko zrihtaš vizo. Zdaj, kakor sem rekla, jaz sem tukaj svojo pot začela že 2015 in sem si, v bistvu sem v filmski oziroma ustvarjalski industriji, kjer ko si ti nabereš mrežo, je fajn te mreže se držati, vsaj dokler ni čas, da greš na naslednje poglavje. In ker mi je pač korona preprečila, da bi dokončala svoj 5-letni plan, ki sem ga imela, zase, zdaj v bistvu delam 2023, delam stvari, ki bi jih mogla 2020. Me je to neke vrste uresničitev svojih sanj, da sem šla na to dotično šolo, ki sem si vedno želela iti in sem se izobrazila tam, kjer sem se hotla. In kjer imam ogromno enih projektov, ki sem jih začela tukaj in jih potem nisem mogla dokončati, je bilo meni logično, da se vrnem sem. Zdaj, a to pomeni, da bom jaz do smrti živela tukaj? Ne. Jaz sem se selila tokrat že v življenju, da meni se seliti ni problem. Nikoli bil. Jaz se rada selam okrog, nisem rada predolg na enem mestu. Jaz vzamem življenje kot neko dogodivščino, kjer pač slediš stvarem, ki bi jih rad počel in se potrudiš po najboljši moči, da si omogočiš tako življenje, kot si ga želiš in na tem sem zelo trdo delala praktično, ja, ne samo 15, mislim, da celo od 13, 14 leta. In razumem, ker so ljudje zaprepadeni, da bi se prostovoljno preselila sem, ni tako zelo hudo, kakor zgleda. Bom govorila v naslednjem videu, kaj so bili moji LA kulturni šoki, ampak bom pa tudi v drugih videih pokazala, da življenje tukaj pač ni tako, kakor veliko ljudi pretirava sploh na internetu, sploh ljudi, ki sploh nikoli niso bili tukaj, ampak preference ljudi so vedno različne in to naredi življenje in ta svet zabavno, da nismo vsi isti. Zdaj, jaz, ko sem tukaj, nimam glave v oblaki, nisem prišla sem obogateti pa osloveti, lahko vam potrdim, da večino ljudi, vsi, ki sem jih spoznala, in večino niso tukaj zato, da
bojo obogateli in oslaveli in da bojo slavni. Ampak Los Angeles je še vedno ena izmed lokacij, kjer je pač res priložnosti na vsakem vogalu. Res, jaz imam dnevno audicije, v Evropi sem imela mogoče dve na mesec. Več sem delala v enem mesecu, kakor sem delala druge, ne, v enem letu. Tukaj sem si najdla res eno ta podporo, ta sistem podpore, kjer pač imam obilico prijateljev, ki grejo v iste vode in se med sabo podpiramo. Ampak ogromno krat sem poslušala jaz to, da je to bolj hobi, kako to ni karijera, ne. Kako naj bom realistična, kako naj se zbudim, kako naj odrastem. Bilo je tudi že toliko daleč, da so mi ljudje govorili, ko me čakam, da se kaj zgodi, da boš padla na realna tla, da boš videla, kakšen v resnici je Los Angeles. Pa sem samo na... Ok, Janez, pet malo ven na zrak, pa ko si najdeš pomoč, prid nazaj. Do tega, da me folk tudi sprašuje, zakaj si taka? Zakaj si taka, ki si? Ja ne vem, Štefan, ne vem, sama sebi sem enigma, ok? Jaz tudi samo sebe ne razumem velikrat. Pač, tako je, moramo biti vsi isti? Ne rabimo biti. Veš, kakšen dolgčas bi bil, če bi vsi isto počeli, pa vsi isto razmišljali? Se bi se pobil med sabo v dolgčasa. Jaz že celo svoje življenje probam slediti svojemu srcu in svojemu šestemu čutu. In probam biti čim bolj svobodna, kakor se le da v svojem razmišljanju in v svojih dejanjih. In del tega, da si svoboden, je pač, da delaš stvari, ki drugim ne bojo smiselne. In da delaš stvari, brez da preveč razmišljaš, kaj si drugi mislijo o tem. Ker če bi za vsako svojo odločitev jaz preveč razmišljala, kaj si drugi mislijo, ne bi nikamor prišla. In velikrat me ljudje tudi vprašajo, a se boš vrnila v Slovenijo, itd., kaj boš naredila čez 3 leta, ko se ti viza izteče, kaj boš... Realno, od leta 2020 jaz ne upam ničesar planirati več, zato ker me je to leto izučilo, da 5 let ni plan, na katerem je slonelo celo moje življenje, se je sesul v prah v enem tednu. Ne vem, kje bom naslednje leto. Lahko, da sploh ne bom več v Los Angelesu, lahko, da bom živela v New Yorku, lahko, da bom živela v Kanadi, ne vem, no, to glih verjetno ne, ker imam vizu za Ameriko, zdaj treba to izkoristiti. Ampak jaz ne vem, kje bo moje življenje čez 3 leta. Jaz ne vem, kje bom čez 10 let. Vem, kako se hočem počutiti čez 10 let. Vem, kaj hočem doživeti v naslednjih 10 letih. Vem, katere kraje bi rada obiskala v naslednjih 10 letih. Vem, kdo hočem biti v naslednjih 10 letih. Ne vem pa, kje bom. Kako bo moje življenje izgledalo. Jaz zelo rada živim tako, ker se mi zdi, da je pač življenje res prekratko, da bi poslušali druge o tem, kaj moramo delati s svojim življenjem. Tako da to je moj razlog, zakaj sem tukaj. Ni sicer neki... V detajle nisem šla, ker se mi zdi, da bolj kot to res ne morem iti, ker je tudi težko razložiti ljudem, ki ne bojo nikoli razumeli. Ampak zakaj pa sem naredila ta video? Zato, ker vem, da so ljudje, ki bojo gledali to in si želijo biti neki, ampak jih ljudje tlačijo dol. In si želijo določenih stvari v življenju, ampak se bojijo. In si želijo iti za svojim sanjem ali pa slediti svojim ciljem, pa ne morejo, ker nimajo nekoga okoli, da bi jim rekel spodbudno besedo. In jaz je tudi nisem imela, zelo dolg, večino časa svojega življenja. Noben ni verjel vame. In to je meni čist cool, zato ker pač jaz verjamem v to, kar delam. In upam, da bo to vam pomagalo, če ste slučajno v tej poziciji. Če ste pa slučajno v poziciji človeka, ki tlačite druge dol, bi vas pa res lepo prosila, da se osredotočite pač nase, na svoje življenje, na svojo srečo, ker vsak je svoje sreče kovač. Tako da ja, to je to za ta video. Na naslednjem videu bom govorila o kulturnih šokih v Los Angelesu in potem imam še ogromno idej za ta kanal, kaj pogrešam najbolj v Sloveniji, rada bi vas peljala po lokacijah v Los Angelesu, kjer se zadržujem in kjer je zelena oaza. Ta kanal bo res tako. Jaz sem tukaj, vzem ali pa pust. Tako da, ja, ne se pa zabiti naročiti, pa stisnite zvonc, ne vem, če še to obstaja, v glavnem, mogoče ne. Pa se bomo videli v naslednjem videu.
še vedno ne vem, kako naj se poslovim v videih, tako da